Trend uličnih mestnih dirk je nekaj, o čemer smo govorili že kar nekajkrat v preteklih tednih. A danes si bomo ogledali, kaj pravzaprav to pomeni v nekih realnih številkah. Porast uličnih dirk je trend, ki je zagotovo prisoten v Formuli 1. In o tem lahko beremo v raznih virih, ki objavljajo novice o našem najljubšem športu. Tudi sam se sklicujem na obstoj tega trenda in pravzaprav nikoli še nisem povedal, kakšen delež imamo uličnih dirk v svetovnem prvenstvu Formule 1, ki je po mojem mnenju je še tista razumska meja glede tega pojava in pravzaprav, zakaj vidimo tak porast. Danes bom skušal vse to razložiti na malce bolj poenostavljen in upam, da dovolj jasen način. Vsakdo izmed nas lahko vzame koledar, na primer svetovnega prvenstva za sezono 2024. Na njem imamo, uganili ste, 24 dirk. In ta koledar je lep primer, ki nam lahko pokaže tisto pravo razmerje med dirkami, ki so prirejene na samih klasičnih progah in onimi, ki jih organizatorji pripravijo na samih ulicah raznih mest. Razmerje je točno 2/3 proti 1. Namreč, če naštejem med tiste klasične proge, moramo dati dirko v Shakirju, Suzuki, v Šangaju, v Imoli, Barceloni, Špilbergu v bližnji Avstriji, ne smemo pozabiti na Silverstone, Hungaroring, Spa, Zandvoort, Monzo, Austin, Meksiko, Sao Paulo, Luzaj in Yas Marino. Ostane nam še tista tretjina, kjer pa imamo kar nekaj starih, lahko bi dejali celo klasičnih prizorišč. Jeddah, Melbourne, Miami, Monako, Montreal, Baku, Singapur ter Las Vegas. Prizorišča, ki razen v nekaj primerih so prisotna na koledarju že praktično desetletja, nekatera od prve sezone svetovnega prvenstva Formule 1. In torej se lahko začnemo spraševati, je ta trend res v porastu? Je, seveda, namreč v zadnjem obdobju smo pridodali 3 ulične dirke. Jeddah, o kateri bomo diskutirali malce kasneje, Miami ter Las Vegas. 3 dirke od 8 je več kot tretjina. In tukaj mislim, da se vsi skupaj strinjamo. Ampak konec koncev je to nekaj, kar bi nas moralo skrbeti. V bližnji prihodnosti se obeta velika nagrada Španija po ulicah Madrida na tako imenovani hibridni progi, ki ne spada v resnici ne v eno, ne v drugo skupino. Torej, vidimo lahko, da pravzaprav, dokler bodo ulične dirke tam okrog tretjine, zadeva še ni tako kritična. In če povzamem besede Stefana Dominikalija, tudi proga v Barceloni morda ni še rekla zadnje besede, tako da na španskih tleh se morda obetajo celo 2 veliki nagradi, kar ne bi porušilo celotnega razmerja. Omenil sem progo v Jeddi, ki po mojem mnenju ni primerna za sodobno Formulo 1. Ampak če izpustimo dirko v Savdski Arabiji, bomo videli, da v zadnjem obdobju, kar se tiče uličnih dirk, imamo le 2 noviteti. Veliko nagrado Miamija ter Las Vegasa. 2 ameriški dirki, ki si jih je tako želel organizator, da bi dvignil popularnost tega športa. In če teh 2 dirk ne bi bilo, mi navdušenci o kakšnem trendu uličnih dirk po mojem osebnem mnenju zagotovo ne bi govorili.
Namreč vse ostale so že nekako klasika na samem koledarju. Naprimer, velika nagrada Singapurja, velika nagrada Azerbajdžana, da ne omenim, naprimer, velike nagrade Monaka, ki je nekaterim navdušencem všeč, drugim ni, je pa verjetno ena izmed najstarejših in praktično najbolj pomembnih postaj celotnega svetovnega prvenstva Formule 1. Seveda, tu moramo postaviti si neke meje, predvsem mi navdušenci. Kje je še tista zdravorazumska meja, do katere se lahko v Formuli 1 spustijo? Menim, da je tako razmerje dokaj primerno. Sedaj, dirka več ali manj v eni ali drugi skupini ne pokvari splošnega vtisa, dokler bomo imeli približno tretjino uličnih dirk in dve tretjini na tistih klasičnih prizoriščih, menim, da nam navdušencem ni treba skrbeti. Če bi se število uličnih prizorišč začelo približevati polovici, potem bi pa lahko začeli govoriti o pojavu, ki je praktično zaskrbljujoč, o izgubi identitete same Formule 1. A seveda, do tam bo potrebno še kar nekaj sprememb in verjetno kar nekaj let. Do takrat pa hvala za vašo pozornost in nasvidenje.